Bispas, bispas, aj ti noga men čugeke. Bispas, bispas, uko se bomba grado a šoge ki šaka go agete ki čov. Aj, očiru ko to vas dao, naj, bižo ua meča meča so daj. Skam di ano. Išaka, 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 gaču ni kačka. Išaka, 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 ore ta ti kureba, kanara ni kačka. Išaka, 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 išaka. Čutiki ma šte, honjice no dajni šigaj jo kači itašimas. Hajime ni aoko na ni Kubo Ryosuke 選手の入場です。 赤コーナー、アユー